V novomeškem domu starejših občanov so ponosni na Anin vrt, ki so ga uredili na domačiji. Z določitvijo meja sosedom so pridobili dodatno zemljišče in ga želeli koristno uporabiti. Na tem zemljišču je sedaj zrastel vrtiček, včasih so take vrtičke imenovali tudi gartelc. Mi smo ga sicer ogradili lepo z leseno ograjo, notri pa niso klasične grede, ampak visoke grede, zaradi tega, da so dostopne našim stanovalcem. Ki bodo uživali v sajenju zelenjave in zelišč, pridelek pa uporabili na kuharskih krožkih. Obenem načrtujejo letno kuhinjo, dodaja. Za pridobitev je zaslužna donatorka, sicer njihova stanovalka Ana Recelj-Gole. In kot pravi 92-letna Majda Henigman, je zanimanja med 350 oskrbovanci veliko, saj se tako počutijo še bolj kot doma. Je to zame, da grem lahko še z vozičkem ven, ne? Da lahko spremljam delo, da lahko spremljam vrt, da lahko spremljam koze, da lahko spremljam to življenje okrog doma. In da se tudi če sprehajam v okolici. Ob tej priložnosti so simboliko nenehne rasti v vrtu zaokrožili z rastjo projekta Rastoča knjiga. Od Rastoče knjige pa je meni trajno ostal v spominu eden od smotrov, in sicer naj ne mine dan, da se ne bi česa novega naučil, in naj ne mine dan, da ne bi česa dobrega naredil zase in za druge. Obenem v domu podpirajo medgeneracijsko sodelovanje. Tako so označbe zelišč na lesu ter napis na tabli plod sodelovanja s srednjo lesarsko šolo.